Hej, ciao folk, jutro tukaj našemu novemu videu, v katerem končeni igramo Brothers A Tale of Two Sons. To igro vam obljubljam zdaj še par dni, glavno končno se spravil jo igrati, v bistvu zaradi tega bom čest pošten, ker je bila na Steamu znižana tako na 2 evra pa še mal, drugače 15 in se mi je tako zdel dober, tako, verjetno ni vredna 15 evrov, gleda to koliko je kratka, čeprav je pač ful dobro postavil, ker je v bistvu tudi nekaj posebenega, zgodba, vse super, blablabla. V glavnem, gremo kar začeti z igro, evo, press start. A so začeli? Aha, press start, fuck, jaz sem mislil press any button, tako kaj posod. Dobar, evo. No, igra je že lepa, to mi je všeč. Evo, play, help and options. Bom pogledal sam, če so maybe, okej. Okej. Ful veliko opcije, jaz sem mislil, da je kakšni podnapisi ali pa nekaj. Evo, new game, super. Pa da vidimo. No. Evo, tle je en fantak, v bistvu je sklonjen nad enim grobom. Okej. Dobar, na grobu ni napisano nobenega imena ali pa kdo to je. Samo ena roža je bila. Ofa. A je tu njegova sestra ali pa mami? No, iste barve ima ta lase, se pravi. O moj bog, po mojej mami pa mu ni uspel rešiti. Ofa. A školiko te more to žreti, če se kaj tazga zgoditi, fra, fuck, sploh si mislil, te moram. A ja, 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 pač, on je na grobu od svoje mami, pa se v bistvu spominja na to, kako je umrla. Zagledaj, še jo utopila. Kaj še začetek, fuck. Evo, začeli smo na... What? Tako mu ime verjeta, naj. Wow, nisem pričakoval, da v igre se je že začela takole. Naj! Naj! En, te kliče, brod. A ta naj! Tu je pa zgleda fotr. Pa zgleda, zdaj bo tudi nekaj v redu, ovdje zgleda isto bovan. No, zgleda isto bovan, no, zgleda isto umira. Okej, zdaj ta igra se je začela zelo žalostno, jaz upam, da okej bolj šlo naprej. Saj da ima bolj veselo, no. Okej, dobar, ja. V glavnem folk, po mojem caj, da malo povem več o tej igri, v glavnem, ni nobenih teorij, nobenih takih stvari, kogar je bilo prlimbo, v bistvu pač. No, to ima zdaj nadaljevala, samo da povem. V bistvu, ne kašlej, zdaj, kaj jaz govori, pš, pš. Dobar, okej, thanks. V bistvu, ja. Sam gremo skozi to zgodbo kratko, v bistvu ja, kar sem hotel reči je, taka načelirana igra je video trajal verjetno tam okoli ene ure, tako da vzamite si kokice, kolo, pa gremo. Evo, no, kaj je pri tem, igram s kontrolerem, by the way, nek limited edition God of War controller, če ste lahko videli, whatever, se vsem. V glavnem, z eno temule, z eno to gobico, joystickov, whatever, premikaš enega brata, z drugo pa drugega. In je v bistvu, rata zelo zakompliciran, predvidevam. Ampak je v bistvu li zaradi tega meni igra toliko zanimiva. V bistvu je tako 50%, zakaj jo snimam, je v bistvu zaradi tega, ker je v bistvu nekaj posebega. Ker še kjer nisem videl kaj tacega. Sorry, še kar sem obrhen. Tako da, ne vem, gremo skozi zgodbo, I guess. Verjetno, ja, evo, že vidim, čakajo nas neki puzzli pa take stvari. V glavnem, kakor sem rekel, že na livestreamu tale igra ni toliko dolga, v bistvu če jaz pravim je lih toliko dolga k Limbo, sam jaz jo bom v bistvu dal v 3 dele. Evo, se pravi, evo, premikam levega, gre lev, premikam desenega, gre desen, lahko pa oba naenkrat in lih tam, kaj treba oba naenkrat je v bistvu najbolj... Evo, potegan. Evo, no, prv puzzle je končan. Kaj poš? Prim. Ja. Ne ukazuj pa prim.
Pomagaj mu! Fuck, zvuk sam, čak. Aha, okej, rabam še ta malga zdaj. Oh, fuck, ko to kontrolirat? Evo. Malo sem gledal videe, pa nis gledal tuk zajebat. Evo, dej mu robarsko. To, evo, dej. Pet. O, Jezus, treba za vsad ga vse pritisat. To ratal težko. Ampak to pa res ratal težko. Evo. Super. O, Jezus, no. Vse gre na robe, čak. Umaknem se tam malo, no. What? Evo, super, gor smo. Ok, tebe dam zdaj sem, tletem pustu. Čak, kaj se dogaja? Aha, se pravi, en je naji, en je pa naja, ali nekaj tacega. Dobar, su sem. Angurio nek... Ej, naja! A, zgleda mora še on gor. Predvidevam. Čeprav ne vem točno zakaj, kaj treba, itak mora en fotra gor spravit. Dobar, bo tebe tlet dol, aha. Ja, en mora itak fotra gor spravit, se pravi, to ono zdaj nič ne pomaga. Ja, to dviga, sam fotra ni gor. Počak, dol, nazaj. Ne, pust. En more fotra gor propelat in bom v bistvu kar te poslo. En more fotra gor propelat. Pej dol. Čak, okej. A, po štriku. Nisem mogel tam dol skočat, pa li 2 metra ima zaskočat. Ne upiti. Pismo. Evo. Hej, naj! Hej, naj! Kaj zdaj s tem? Sem svoj treba fotra nekaj gor spravit. Aha, se pravi, zgleda morata oba it. Ej, naja! Kva, zgleda morata ful bliz skup stat. Aha, to je problem, okej, kapiram. No, zdaj pa malo bolj. Nisem vedel, kva je problem, ampak zgleda morata oba dva ful bliz en drugega stat. Pa predvidevam, da itak fotra ne morata premaknit. En brez drugega. Ejo, no, super. Zaplenči pri prvi fucking puzzle, pri prvom puzzlu. Dodej pejta. Nimaš po... Ej, vajk, zdaj, kaj je toliko... Ne delam reklave, ampak... Zdaj, kaj je v bistvu toliko znižan, če hočete, pa če imate kontroler, ne vem, če sploh lahko brez kontrolera igraš, pejte kupat tole, pa te videli, koliko je to zajeb... Oh, fuck. Ta malo je desen, okej. To je toliko zajeban kontrolirat. Prav tako. Ne moreš ti kaj. Ti pej tle. Bom pa še ta videl ga gor spravil. Evo, super, gremo. No, evo, zdaj pa lahko primeta vsak svojo... Čak, ti greš. Ti to primeš? Ti pa to. No, kaj zdaj? No, en je paril, tam malo se pa nekaj upira. Super. Ua, realno moraš tako delat. Res ful hudo, pa vse to, kako se kontrolira, pa kako je narejen, je tako... najbolj zanimiv del te igre. Reč, moram biti čist pošten, jaz sem za to igro prvič slišal... Prvič slišal na enemu podcastu in to slovenskmu. Slapovi, ki mi un Matic Leva, ene parkrat sem ga že omenil, je delal z enimi prijatelji, vem, Rok je bil, ki je iz Gaming Brloga, pa še z enimi prijatelji delal podcaste, in so v bistvu, ki so govorili o Steam Sale-u, je Rok omenil to igro in jaz sem šel pogledat, in mi je bila res pač ful huda, in to je tako 5 let nazaj, se lahko pogledate, kdaj so bili one epizode gor. Slapovi, naslov Slapovi od Matic Leva, in tam so pač enkrat omenili to igro, tako za 2 sekunde, nek meni je pač, ko so govorili o tem malo, ko se premikaš, mi je bilo kuj ful zanimiv. Glavno, zdaj vidimo naša ta fanta, ki sta pelala Ata, oziroma fotra dohtarju. Dohtar pravi, da ne more nič pomagat. In on zdaj teži, zakaj ne more pomagat, lejte, da umira človek. In potem ta se zdaj izmišljuje nekaj. Ne prosim, kjer jaz zagovorijo. Drevo, to. Moramo ga drevesu pelat. Evo, no zdaj nam je dal tale zemljevit oziroma načrt. Ok, dobro, zmenite se, no. Ne, vse drugače je zelo tako žalost, pa če suba da rata, kaj bolj vesel, kaj drugače bo... Evo. No, evo, prvič se nam je shranil, tako da delamo progres, I guess. Fota, rajde, se vidimo, čau. Evo, spet so zvuni. Aha, po poti dol moramo iti, ker po poti gor smo prišli.
Evo, no se če je odkole sama v... Če se sama osprehajata... Kva ti hoče? O, Jezus, no, šte živ. Kva? Spust me not, brat. Urban, spust me not. O, fuck. Jo, kačka te jaz dobim aj tega. Kam mora pa zdaj? Kaj, ne morva, se pravi, to je edina pot. Sej, zakvap šlo lahko, če gre lahko težko, a ne? Aaaa! Ja, okej, okej, okej. Aaaa, okej, okej. Ja, ja, sej se mi zdel. Strah ga je plavat zaradi mtke. Zato, kaj imam izgubo, pač, kaj se je utopila, zdaj ne ga strah plavat. Ma niko fobijo pred vodo ali pa plavanjem. Aha, okej, cool. Drač ful huda stina. Znam, on pomaga plavat, sa ne vem kam. A, verjetno moram imeti skupi s tokom. Sam, dajte se vzeti tako, zelo jaz malo tih tako par sekund, ali dajte se vzeti tako malo cajta, da sam vidite, kako lepa je ta igra. Znam, da pogledate. Ma, prav uno, res je ful huda. Predijem, da mora tle gor. Pa dobar, no, pizda Urban, umaken se i tega ni... Ej, o, sam postavl se tam pred vrata, pa te mogu. Fuck off! Mislim, koliko smešan, fucking dickhead. Ti se sam smej, jo, kaj ti jaz fotra pokliče. A, no, moj fotra je liht tako napol mrtv, tako da. Pa sta nehala plezat, plezaj! Wow, no, to mi ni najbolj všeč. Moraš ravno tako spustit pa pol jedce nazaj, ne misli, da bi sam držal. Hudo. Peta, še sem gor. Ne upiraj se, pa ne zaltavita se. A, okej. Moram skozi držati, dobro. Zdaj pa je tako, kaj treba. Evo. Fucking papige je tega, koliko bilo to fajn. To je kaj... Kaj že to? A, v Barceloni pomeni tako, da papige kar po mestu letijo. Sam to predvijam, da ni Barcelona. No, evo, Urban, prišla smo mim tebe. Ne vem, koj fan to realno mi je, ampak rečemo, da je Urban. Okej, hold. Ah, okej, čak. Kaj si? Mora tle gor, valjda. Aha, okej, super, tle česva prišla. Verjetno bom otrok še kaj prišel težit, pa ga mora nekak stran spraviti. Evo, tle gor, peta. Valjda morda tle gor, kam pa? Ja. Aha, zgleda mora sam... Kva? Nekaj en smrči, slišem. A, zdaj pa gresta. Prej, ko nista hotla iti. Dobar, sam lej to, no. Kaj ta kraj? Mislim, sej, meni se zdi neka taka, moram biti čest pošten, meni se zdi neka taka vikinška scena. Ampak, realno pač vidim, da je to nekaj, ki ni iz našega sveta. Zato, ko se mi zdi malo tako preveč nekako lepo, na nek način. A, pes je tukaj. Spet Urban, pet nares na logo, pustaj v primir. Aha, smešen. Okej. Predijam, da je ta predebu, tako da mora iti malo not. Kaj pa zdaj? Wow, kakšen fucking pes ogromen. Predijam, da treba enega psa spustiti. A, okej, cool. Tega psa mu spustili, da se ga ta boji. To, ajde, za njemu fucking... Reče smo istega psa, Rika ista, kot ta pes. Super. Lepš ga dneva še ne. Opa, nekaj se je za... A, zakva malo zašteka, ki začne shranjevat? O, Jezus, le skos ne morda, gremo okol. Haaa, zakaj pa pes dobil? Vse se v naveliču, Urban, malo... Vse v še stranka mi je v dost. Kaj pa ta dela? O, ta se pa igra z muco. Mislim, pač z mačko, no, ne z muco. Premljati, da se pa igra z muco. Okej! Hello. Hello. Alo. What the f... Brat! Alo, naj, lahko ga sam zbudiš. Pa še smo isem, kjer se več. Živjo, folk. Čau, kaj zdaj? Mislim, folk, se sam en. Živjo, en folk. Človek. En folk. Slovenija, moj doma.
Alo, brat, tako, meni bi ful pomenil, če greva kaj čez mops. Mislim, čez most, čez mops, čez most. A greva lahko čez most? Ok, dobro, zgledat, aha. Čak se moče gre pa lahko. Ata! Kaj mora zdaj? Ha, verjetno mora nekaj tle dol narediti. Ali pa tle gor, gre najprej gor pogledat. Ok, tle je ograja, tle se ta igra z muco. Tle ne mora v bistvu narediti nič, I guess. Ne, nič, bolj nič. Pa delava zdaj. Čak, priče tam malo prit. Dobro, ok, tle ta z mačkom, ok, tle smo bili že desetkrat zdaj. Predvija ne mora iti tle nekam. A ne, a so po tej strih prišla, a grejo lahko tle gor. Ne mora iti tle gor, ok. Kam morva zdaj? Ok, tle sva že vse blamo, grejo nazaj, grejo nazaj, grejo nazaj. Verjetno je tam treba nekaj narediti. V glavnem, ja, onk sem prej govoril na unu podcastu, pač jaz nekaj gledal, ko sem bil tako res dosti mojhan in tako dosti stvari realno sem se naučil tam. Tam sem realno tudi zdaj najdel en svoj komentar izpred let. Realno sem napisal, ker so oni, nekaj so mojem rekli, če imamo kakšno vprašanje za njih, a nekaj. To mu je treba pokazati. In sem jaz napisal vprašanje, kao oni so mojem takrat hoteli odgovarjati na vprašanja povezana nekako s tehnologijo. No, in je gospod Jure Tršan Blond vprašal vprašanje in pazite zdaj to, za vse, kaj dajete na moje videe glupe komentarje, vam uprostim sam zaradi tega, kar sem jaz napisal. Jaz sem vprašal, alo, folk, dajte, mene zanima, se lahko še zdaj najdete ta komentar, by the way, na unih podcastih, na unih slapovih. Realno sem vprašal, če se da imeti Steam na PlayStation 3, pa zdaj lahko vidite, koliko sem bil jaz šele pameten. On igra košarko. Ti pa res ni zdončičej tega. V glavnem, ja, to je to. O, squirrel, veverca, ne! Fuck. Predijam, da ta malo nam mogu samo rad premaknut. Deva skup. Push! Nice, hvala. Lepo igraš. A lahko kakšno od punkertov? Ok, ignor mi nabija. To je to. Vse prav. Živjo. O, vaški posebnež. Kaj pa je s tabo? A kaj veš, kam morva iti? A, ok. O, thanks. Fuj, svinja. Čak, ne moreš tam malo ga pustiti sanga. O, še ena vivrca, wow. Dej, ujem vivrco. Frka. Ok, najem prvi sovražnik. Čak, se je vada ga nao požaru. Oh, shit! Oh, fuck. Zadnjo sekundo, majke mi. Hello, dog, don't mind me. Oh, lej, tam so še čikeni. Tulo pa zelo najbolj zadnjo sekundo, majke mi. Dobar, jebeš, sam peta, zdaj gor. Prav slišim ga, kak gre za mano. Ok, Diorix. To je to, hvala. Ok. No, zdaj me itak nečeš ne more presenetati, ko smo tega psa videli. Valjda ti ne rabim pomagati, če stok malo vode. Wow, tle se pa ne bojiš vode, isto se tle lahko potopiš. No. Verjetno bolj težko, no, ampak se lahko. Dobar. V bistvu se kar navadaš na to, ko se kontrolira. Pa tako, če sam laufata, je dosti lahko. Pet.
No, ti to ne moreš sam, ne, ti jaz že zdaj povem. Ampak se skupnimi moči s mojim bratom, zmožno vse. Mislim v igr, to realno lajfu ne, v realno lajfu so brati tako najslabši. In to jaz vem. Zato sem jaz brat. Ne, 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 fuck off, no, please, please, no. Ful težko je kontrolirati, če me še zajbavata. Dobro, evo, najprej ti, še ti poj. Dobro, nekaj je tak čuden svet, sam. Wow, zgapaj ono mesto, mislim, da mogu na unga skočit. Ne, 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 skoč, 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 še sem. Hej, na i! Na i! Hej, na i! Dobro. Evo, nas go... Zajčki jebem ti! Vsi so črni, en pa bel. Zih se na njega spravila začel. Aha, okej. Najverjetne je raba enega zajčka. Da ga dava kaj not. No gre zih z zajčkom. Malo mi je bilo bolj fajn. Živjo zajčki. What? Zajca sa... Ej, brat je, zakaj se z njemu ne igrati? Ej, kot njega stran bi živo kaj bil. Alo, brat, igraj se s fucking zajček. Ok, dobro. Čak, kaj, kaj, kaj? Kva sem zdaj naredil? What? Zdaj pa črn. A zdaj se pa hoče igrati, a zdaj pa ne bežijo. Wow, rasizem v igrci. Ne se ti zajbavati. What the fuck? Ej, dej, ne, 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 brat, brat, tako ful mi pomenil, če bi šel gor. A tako nimaš pojma kok, nimaš pojma kok. Sam pet z mano, no? Ne, ne, ne! Aha, zgleda ga mora ne... Ne, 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 brat, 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 zajko, zajček, zeko. Sam, sprav se kje, sprav se kje. Ne, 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 nehi podit zajce! A mora biti en gor pa en dol. Se prav, ta velik, realno ne moreš prijeti zajca. Kako lahko ne moreš prijeti zajca? Ta malega pa lahko. Ja. Ja, z roko pokaž. Da. Predvidevam, da bo sam skočil, če ga jaz spodim gor. Ali bo šel pa mim, cool. Hm. Nekak ga morava gor spraviti, sam kako. Sam skoč gor. Ne bo tno svinja, pa skoč sam gor, no. Please! Zgaj pa ne gre gor? Ne, prav realno ne more, ker vem, da je sprogramiran tako, ko se zaletava v nevidno steno. Dobar, tle gor ne moreš, tle gor ne moreš, tle gor ne. Ja, a ta! Kva naj zdaj s tabo? A ta! Daj, no meni se ta zdaj... Ja! A ta! Kva se s tem zajcem? Nekak ga mora gor spraviti. Sam kje? Iz tle ni izhoda, ano. Ja, fuck, a ne. A mora biti če bolj črn, ako? Da se je dost črn. Kaj, če kakšnega drugega probamo? Kaj se pa zdaj dogaja? A moram tega gor spoditi? Ne, kaj se... Zakaj se upiraš? Sam pet mi zavrti tun. Čak, bova midva nekaj drugega probala. Tile zajci niso nekaj ful. Živjo kmet! Dijo kmet! A, tle gor je nekaj verjeten. Tle gor ni apsolutno nič, super, dej še. Vem sam, da moram te koze spraviti, da nekaj delajo. Čak, oni zajci po mojem tam sploh niso imeli nobenega purposa v lajfu, sam tam so. Se zajbavaš, ah mogu li sta drugmu bratom to delati?
ne, se realno moram sam, moram spuditi te koze na to stran, ne, zaradi tega, da mi tole gonijo, da jaz lahko tam ustanem. Evo ti ga, na, to. Oni zajci tam so bili sam za zagledat, fuck. Pa največ cajta sem tam porabil, tako 2 minute. Evo, no, ta malo zelo hnikaš za malo cajta. Please deluj, please, ne da se mi več poj ukvarjati s tem. Hot, to brat, to hitrej, hitrej, hitrej. Mislim, zaradi mene tu če počas, sam dej. To! We're going on an adventure! Nice. Ok, to dolje je un pes, če kar laufa pa najviše. Ha, važi, da so mi dovolj iz nevarnosti. Vsaj za enkrat, kukor tok. Ne vem, a moram držati te tipke, ki jih držim, a ne? Oh, shit. Nekaj, en se... Kdo od naju se tako trapa smeje? Dobar, kar nekaj. Kaj je ta zvok, what the fuck? Kaj da pa je njega ogromnega hrčka gačil? Aha. What the fuck je to? A, nek velikan, ali nek... Čak, ne, kaj je to? A, je velikan? Ne hod ta bliz! Majke mi, če bi videl velikana, kaj bi naredil? Šli bi bliz. Zdravo. A, mrtva sta. Hvala, folk, to je to. Hvala za gledanje in se vidimo, da snemo, vidim, čau. Ne, sem raz gledal tako miroljuben po to. Tako da. Živjo, ful sladeloč. Woo! Ej, Maro! Maro, kaj daj. No, na pauzo sem dal, tako brez razloga. A kaj veš, kaj je to? Šta je? A, tam, super, evo. Če vas zanima, kje je, tam je. Tam. A, drači ful huda igrca, malo sem narte delam tak. Kaj zdaj? Ne. Ne, pojest. Aha. Lek mu gobe rasijo odzad, nice. Mislim, nice. Fuj, ampak tako. Hud tak visual efekt. Efekt pač visual, whatever, pač hudo zgleda. Malo hitrej. Eni snimamo. A, roko už dal. Cool. Okej, in zdaj umreš. Ne! Aha, okej, dobro. Thanks. Hudo. Hvala, stane. Ok, ne moram naprej. In slišam, da pleza. Tako da. Evo. A lahko le do naju prišel, pa nam še ima pomagal. Majke, mi teh se pa resen kamor lajfu ne modi. O, ta malo ga je dobro zagrabil. He dead. O, realno počaka. Alo, brat, daj mi še unga. Realno počaka, da se gor primeš. Pač prej, ne, prej te ne prime, pa gorda. Realno te lahko sem pustil, da padeš, a ne, ampak okej. Okay. To verjetno jaz naredil, ko sem hudoben. Evo, lepo na... Zakaj ne plezaš ta malo? Plezaj. Ta malo... Ta star je šel nekako čez tebe na nek čuden način, ampak dober. Bomo to uprostil. Sem odila, da tega nismo videli. Profan je malo tako snimat, pač... počakat morate, jaz ga... Fajn me tako snimat take igre, kdaj pa kdaj, Limbo pa to, take malo bolj umirjene, pač... So take zanimive, naprimer, taj sploh taka zanimiva, ko so take stvari, kakor nek Lord of the Rings scena. No, saj malo zgleda. Kaj pa vzaj? Lahko da mi sam čez vržeš. What, kva, ful, dobrat. Pač tako je malo bolj umirjene, ker pač Fortnite nekaj snijem, jaz snijem ponovat tako recimo 1 uro. In pol v bistvu... Pol v bistvu... Pač vam dam, probam dati tako 10... Če bi bil dober, bi dal 10 najboljših momentov, tako da bom v bistvu 10 najzanimivejših momentov, realno tudi najboljših. In pač to je to in sem malo tako ful, a ne tako... Da vpijem pa, ne vem, tako, pač tako, a ne,
da sem taka, ne, da igram, ne, pač tako igro, ki se gre ravno za tekmovanje, ne. Ups. Ata. Ata. Ja. Morva za nemo, ja, promaš. Ok, dober. Čak, težko, skos moram tle držati, da me že boli. A, zdaj da pa spet ko roke, da lahko na drugo stran prijeva. Jaz pa prej meni bilo jasen, kva dela, kva počiva, kva. Valjda nisla toliko težka, da se mučaš. Da gre kar tako dol. Sem zgleda sva, zato kaj zdaj nehal, kaj šel tam malo dol. V glavnem ja, kar sem govoril je, da v bistvu pač Fortnite je zelo tak. Dobro, s tobo brez ta vilcega, valjda me nažal spet od odspot, no. Opa, jebem ti, ej. Muzej na hitr. Nekaj ful čuden je narejen ta plezanje, ker se malo moraš držati, malo ne. Pač meni je tako dost čuden, bom čist pošten. Ejo, oba naenkrat. In ta vilcega bom dal naprej. Malo bi se bolj potrudil, gled, kako grejen čez drugega, gledajte, realno. Ok, realno zdaj noče, ok, ampak prej je... Prej... Lahko greste kar tako en skozi drugega na cajte. Evo. No, vse nam ni vzel toliko cajta. Evo, končen. Daj save mi, kle. Please save. Please. Save mi, kle. Ok, zdaj je velikan. A, evo. Ok, vzijo ta vilc ga. Navaden. Še da malo ga. Navaden. Evo, gre zdaj še tle gor. Predvidevam. A, se mora velikan svet pomagati. Brd, dober skok. A, ušlo? Bo. Nice, evo, vse se navajam. Aha, še tle gor. Še tega. Evo, peta gor. Še tam mal? Še tam mal? Ej, naj! A, ni še dosle. Evo, še tebe. Velikan je še naprej, kako lepo počas hod, mi da se bo tukaj zad. Sam ej te barve, pa vse. Krvak to se boje. No, sil je tako velik, realno. Ajde, Stanko, dej, fuka na očes. Ali whatever. Ba naenkrat. No, vršno je zdaj. Pa! No, in tu je konec. Ne, se ne. Drač, dost dober si upaš. To je bilo tudi zanga tako... Ful, tako 20 metrov. Tudi če je tako velik, je to kukar da bilo vsaj ene 10. Ne, čak, kva jaz govorim? Vse 10 metrov je za sad ga 10 metrov. Gledam, da mu zdaj ti ta prvo vodo, pa ta malo nate, jep. Drugač, brd, stan, lo bi naju sam čes vzeva, ne pa da naju zajebavaš, ampak dobro. Da se tudi tako, pač, kdaj pa kdaj, nam rekel, da me je tle to tako posebej zmotilo, ampak v teh igrah, ki hočejo te mechanics pač pokazati, kako delujejo, ali pa se malo kukar, bom rekel, pohvaliti z njimi, jih dajo tako za brez zveze not, ne zelo naju ta troll komod nesu čes, ampak sem mogla še enkrat to probati, da ta vel gre pa ta malo gor in pa gre sta skup od jadrata ali whatever, odplujeta. Odplavata, od jadrata, fuck. Evo, shranil je, tako da super. Zdaj smo šli v tole, ne vem zakaj sicer. Svi so en not. Aj se lahko sam sebe v kamer vidim, kva gledam. Ah, ja. Kaj graš tako take igrce, tudi take slow paced, tudi tako malo bolj lahko razmišljaš o življenju, a ne. A, ta velik ne more, jebi ga. V glavnem, da jaz malo povem nekaj tako, kad rač ne nečem kom preživ, ampak malo me je zmotil pač. Včer sem v bistvu nek naredil pač video, ne? In mi realno sem pač posnel zmago, drač je bila pač reklama za to novi ekran, še enkrat hvala igre. To zdaj ni bilo nad zmenja ali pa kaj, ampak zdaj sem samo odločil, da govorim o tega, a ne, da oni, ker realno oni, ki zdaj gledate, so pač oni
ki jih realno znijo take stvari, ki niso sam hejteri, oni ki zdaj še gledajo. Ne. Isto, dračo dosko bo zgleda, doj. Sem pač posnel zmago, ampak se mi ni dobro posnel, zato sem zdaj tudi skozi malo vidite, da gledam, kaj pa kaj, če se vse v redu snima. In sem, ampak vse drugo sem pa lepo posnel in potem sem dal lepo v video samo svoje reakcije, a ne? Na to, kar sem recimo enega bu ali pa kaj tazi hudega naredil. Ostalo sem pa dal pač, sem kakor snimal replay, se veste, da na Fortnite lahko gledaš replay svoj, a ne? In v glavnem sem dobil tako največ hate komentarjev, pa tako dvakrat več dislikov, kot bo natkao, da sem fejkal zmago. Pač, kva? Ne, posne... Sam nisem dal ta pravi not, ampak pač replay svoje zmage. Se pravi, nisem noben ukradil te zmage, ker je pač moja zmaga, ne. Pač, sorry, če sem zdaj malo tako, a ne... jamrov ali whatever, sam... Pač, res me je zmotil, no pač. Ampak sem zdaj se mi zdi tako najbolj, ker zdaj rečemo, evo, skoraj že 40 minut, 36 pa še mal, smo v igri. In, v bistvu pač koliko zdaj. V glavnem mače 35, to kar ne vem, če mogu kaj vmes rezati ali pa kaj drugače nam vreten. V glavnem, oni, ki zelo gledajo su, oni, ki jim je realno mar, ne, ki sam pač hoče težiti za brez veze. Evo, sam prvo jo moram obrniti. A zdaj mora pa vse, koliko je to preveč velik, joj. Da je pa šlo valjda. Bo, z malo vole se vseda, evo. Še malo, še malo. Še malo AI. Drac dober, o moj bog. Drac dober, da lahko toliko držiš, me se zdi tale stvar tako 100 kil težka. Nes. Tle moram spet zaviti, to sem prej govoril, ne, kaj ti dajo tako repetativne teske zadelati. Pač, da moraš ponavljati nekaj, ne. Samo v bistvu zaradi tega, da igra del traja. Tud, by the way, zdaj ne znam, sem se zelo odločil tako težiti, ne, ampak pač v igrah, kakor so naprimer, ne vem, GTA, Far Cry, whatever, ne, dajo tako not te side missione. To dajo not sam ne zaradi tega, ker bi to mogli biti, a ne, ampak zaradi tega, ker, tle pa vem, ko moram narediti. Ampak zaradi tega pač, da igra del traja, da ima človek občutek, da je denar, ki ga je dal v igro, bil dobro izkoristen, a ne. Ker pač, zgleda, nimajo idej, da bi dal vse za uno originalno zgodbo, rečemo GTA, ampak morajo biti poja, ne, še kar eni sidequesti, ki so v bistvu kar nekaj, se če pogledate, se vidite, a ne, naprimer so, da moraš en avto nekam parkirati ali pa nekaj. V njih ta pravih questih moraš pa s Trevorjem, naprimer, fucking... manjši avion zapelati v garažo od večjega aviona med letom, a ne. Pač vid se, pozna se razlika v kvaliteti, a ne. Peta. Kaj pa zdaj? Ne vem, kaj sem naredil. Aha. No, nekaj delam. A, okej, to sem pognal, zdaj moram pa še obrniti, a ne? Svet se ponavlja, ampak okej, ajde. Recimo, da mi zdaj pustil pri miru to. Obrn! Jo, en mora naprej, en nazaj, ubija me tole s temole kontrolerjem. Ejo, peta. Ejo, ti ga na. Igra tudi lepo laufa per 60 frames per second, pač takrat, kaj je bila ta igra naredila... Ne, dobro, pa jaz zdaj govorim. Realno je cool. Realno takrat je bilo že tako. Lepo, tako da v videu tudi lepo, pač lepo teku, pa lepo bo zgledal, to mi je všeč. Pač, kukor sem rekel, ne unmu, kao laži YouTube-a, pač, ful je pač pomemben, realno oprima, ker mu ben ne bo gledal, če video ne zgleda dobro, video pa lahko nažalost zgleda dobro, sem z dobro oprimam. Tako da ja, lepo dela 60 frames per second, pač, ker je tam lokan, se da reč verjetno lahko še več. Dej, pomagaj mu. Ne, brat. Vzem ta malo, kaj pa gledaj gor. Tako je. Evo, super. Užen ga moram narediti. Potegnem moram zvonu lekajlo. Pa nekak...
Pa so pa moja muna stvar začela v drugo smeru. Ok, stop po... Evo, prav vedel sem. Evo, na mrt. Ali sem pa glup? Verjetno moramo ga tukaj cajta pustiti, da bom poj spleza. Jaz sem mislil, da ga to potekne, so začel v drugo smer vrteti. O, Jezus, no. Evo. Super. Kaj je velikan zdaj? Nec ni po slovu. A, on ni mogel vno lukno. Dobar, ajde, razumljivo, I guess. Drač, res gleda malo vikinš. Te le teksture gor zgledajo vikinške. Mislim, realno zgledajo kot take preste, ampak pač, če pogledate v Dunga... Svod sem tudi eni troli, sem zgledajo malo bolj neprijazno. Realno je kot Mordor. Evo, tam so še ribice. Nema kaj rabva to. Zgledaj sloh ni druge poti, zgledaj tle je konca, ne. Ali ne? Kva? A gremo tle? Kaj smo zdaj? Ran še ta malo ga, pet, pet, pet. Ne vem, kva sva zdaj naredila. Aha, ta se pri menega kaula pa v tem dol skajla, ene kajle pa v tem dol skočil. Ja! Ta pa druge, vzem kajlo! A realno ti more ta velik pomagat? A, ne rab, okej. Sem mislil, da mu more pomagat ta velik, da skoč gor na kajlo. Evo. Tebem kar sem dal, kar špoj tako mogu ta malo mu pomagat. Temune ribe so vle verjetno spet sam zagledat, tako da te malo zmede, mislim zmede pač. Da je nekaj za zdravo. Sam pomagi mu, no pa njih ta že jamra tu, bak vam bende za stop, kaj ne govorite slovensko, oziroma kjerkoli jezik, kaj obstaja. Čak, ne, zakva nis prijel? Pa te zdaj ub... Aja, stisnal ga je, fuck. Ajoj, no. Ajde, še enkrat hiter. To, do konca, pa pa laufi. Ti že kar to prim? Prim, Kylo. Prim, Kylo, ok, dobro. Masi mogu nas popraskat. Evo, dobro, sedi so, to kolik zaostali. Cool. By the way, sad to, da bote videli, koliko so tlele pri meni stvari šiti. Realno, zakaj zdim tako lepo stran? Ne zato, da bi zgledal kao, a ne tako, realno je kabel je prekratek. Zato zdim tako. Evo. Pač moraš ful moraš misliti, kako kontroliraš oba dva te dva lestrica, te dva brata v bistvu, vse na Slow Brothers. A zdaj moraš pa to držati zunaj pa skos vrteti, da se ne zapre skup, pa sti resen, no. Aj že tam, aj že tam, kje tam je. Zdaj moraš pa ti okol. Pa še tle vrteti, ok, I get it. Cool. Zdaj lahko neham vrteti. Aj, lahko čez? Lahko? To je dobro. Tako gre tle čez. Pa prime to, ne vem točno kva to naredi. Ampak zgleda bo mogel ta velik, iti dolg pa tole zavrti. A, ta malo ga v zavrtu okolj, aja. Na žarjavu, ali whatever je to. Aha, lahko gre sam tako, okej, kapiram. Kaj spet vrtimo. Da nav brata speštal. Poj pa to, kar se tiče vrtenja, saj upam. Ne, tam je spet nekaj za vrtet, spet en žarjav. Kar njihov sem malo mi zdelati, joj. Ejo. No, zdaj ne ravno več vrtet, je še kar malo, v vsak slučaj. Ok, cool, zdaj tole zavrtim, predijam, da tako, da pride do tamavga. Pa da pojde tamav prijeh meni, ja, ja. Prim? Ja!
Prim! Pa ne jam, rej. Cool! Hello, bro. No, den opet. Zloh ni, če lahko dol padem, sam nam niti probaval, pač pri tem, kaj ni... Sam pet gor, no. Ne! A, zgleda, sploh ne rabim držati, ko laufam, okej. Okay. Jaz pa skozi držim to. Prav prsti mi že bolijo. Okej, okay, mi zanima, če enkle rabu držati. Upam, da ne. A, ne rabim, okej. Okay. Tamav, ne ubiraj se. A tle pa moram držati. Posod, kamor se kam primeta ali pa nekaj dela, tam moram pritisan. Left back, pa... A ne, L1 pa L2. Ni to fucking right bumper, pa te stari kukar je na Xboxu. Rač, kjeri kontroli so vam boljši? Ne, zdaj v spetu si to pisal, fuck. Pa sploh me ne zanima. Pa če realno meni se... Ne vem, a je treba še menat, ali ne. Včasih bilo treba pri Xbox One kontrolerju menat... baterije. Prav tako pač, une, pa te. Wow, če bi tle dol padla, sva pa turistična pašteta. Cool. No, vrata so zapečatena, v bistvu ni zapečatena, ampak podrta. In super, kva narediš? Usedeš se na klopco. To je to. A, zdaj mora plezat, okej. Okay. Okej, okay, folk, vmes je nehal snemat, zato ko je ta program bič. Tako kaj mi včer nehal snimat in mogem zamenjati program. Mislim, ni mi nehal, realno mi ni sploh posnel. Posnel je tako sam prvi par minut. No! No, to ploh umrla od tega, by the way. Just saying. No, fuck, no, če skos ne vem, kjer ga kva kontroliram, si vidite, ko laufate oba, kada sta pijana. No, do sem gre. Ok, se bolj tako, zdaj saj vem, kjer ga kontroliram s kjero. Ok. Dobro. Najprej enega čist spravo, ko se ne moram skoncentrirati na oba naenkrat. Dobar. Zakaj moram vmes spustiti pa poj spet, kada sem fucking Rambo? Zdaj tam avto prvo čist, kaj naroden, kaj sto mater! Ne moram verjeti, da me ta igrca spravila ob živce. Ta igrca bi me mogla narediti fucking mirenga. Sam tok. Pa še zdaj ne vem, by the way, kva delamo te not. Dobar, česi, please. Please, ne me ti zajebat, brat, s tabo še nisem imel problemov. Čakaj, da sta mamu, please, še malo, sam še eno. Dobro, shranil je. Kao muzej. Opa, ringo špil. Oh, malo je vzrukal, ampak nič ni problema. By the way, troli so od spod, ak mogoče se nekala dred. Oh, shit. Tukva je težko kontrolirat, brat, upa da ne umreta. Oh, fuck. Teč. Če smo? Kaj pa sti? To je pa neka ženska trol. Neka taka trol, kukar un trol. Trolka, trolika. Trolica. Trolic. Kaj sploh je, če si trol? Aha, zgled te morava rešat. Veritam stikaj v sorodu. Ali pa kakšna bezen od unga trola.
Ok, tebi treba vzeti ključ. Začni pa vzeti ključ, ali? Aha, ok. S tem odpreva kletko, da poj spizdimo. Ok, no dobro, samo moram verjetno tle skozi. Kaj vem, da greš lahko, ti ne moreš. Čez potih, čez voda, daj, kaj se kosti po tle! Tako ta vidva končala, če navšel počas. Vzem ključ, vzem. To, brate, to, to, to. Run, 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 pet, pet. O, zašel pa počas. Ključ spustil na tleh, Kretenkovič. Dobar. Da, če risko ma... Pohodil sem kost. In to me je koštal lajfa. Grem jaz sam. Ne skrbi, trulica. Vse bo v redu. O, moj boga, zran moram stati. H, trulu greš, kva ti pomagal? Če se kaj zgodi, snajebo. Če zdaj stopaš na kost, majke mi dam vrgu nekaj nekam. In sicer tebe v steno. Ali pa krhun v trulu. Okej, hvala. Gremo, zdaj pa če stopaš zole. Prej sem lihnil na kost stopo, dobro, zdaj že imem. Res je prišla sekira, ej, fuck. Sekira, whatever je prišlo, kar zbil me, se mi nisem sekla. Nisem nasekal. Če bi nasekal, bi bila sekira. Dobro, okej, zdaj damo trulu ključ. Mislim, zdaj damo tebi, draga gospa, ključ. Izvolite, ni problema. Pa s tabo zavrtimo in potem smo kao rešali. Ne vem točno, zakaj jo rešujeva, ampak... Fuck it, rešila se, ok. Okej. A zo šla brez znaju? Ča, ej, majke ti, če nama ne pomagaš tem tipu. Mislim, dobro, verjetno so tako 4 metre velika. Ranjena je. Ej, Maro! Točno to, ej. Jebote. Kaj pa zdaj? Aha, vem kva moram, vem kva moram. On bo zdaj tle okol hodil, jaz moram pa... Oh, shit. Moram ga zapreti v tole, kaj vem, da se on še da odpreti, kaj sem prej probal. Kak sta velik mu bratom, kaj gor? Zdih me uvidel. Oh, shit. Drač, res greš počas, zdaj veš kaj sva. Alo, brat, tukaj sem. Aha, ooo, brud, kuk pa huda scena. Pricam, alo, alo, tle sem, brate. Tukaj, tukaj, tukaj. Ok, dobro, zdaj sad viva kva morva. Mislim, viva, sad sem že prej vedel. Brud, evo me. Ko me lahko ne vidiš, kle sem? Ajde, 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 gledaj, tle sem. Tukaj, ja, tukaj, ukol, ukol, tukaj sem, poglej me. Poglej me! Šrek, ajde, ajde. Tle, tle, to, to. Mal kličaš, ampak ni problema, zaklenem si. Ti kar upim, ben te navrešil zdaj. O, prišla nazaj. Hello. In kva je s nama prinesla? Ketno, super. Zdaj se bo lahko besmo siskal. Dej ti, brat, njih izbijat, s taboj komend, zdaj te iz game over. Mi pa gremo. Tole že traja dost dolg, če se ne 5 minut bom zaključil. Sam rad bi najdel en tak perfekten mest, kjer bi zaključil. Evo. Gremo skup gor. Super. Take me away. Znači ne moreš sama, a ne?
No dobro, kao ranjena si. Ne moči ti skočio dol. E dobro, klinc, potem pa jes odpela. No dobro, nekako sam ju rešila, sam nekako ne ju tudi niska sva se sama, tako da... Nač lihke dosti ne dolgujeva. Ampak predvijam, da brez tebe nam mogla ven. Tako da se nam niti jamrov. Super. Še takole. Pa takole. Pa gor. Zdaj pa nama čest pomagi saj. Kaj mi da ne moram, jaz so premajhna. Ona baba naj už sama pustila zdaj tle gor. Živce mi požrla. Okej, dobro. Nekako mora zdaj najuči spraviti s temu. Okej, kapiram. Drugač, dosti huda fora, to ne pa dosti všeč. Pač, ker se en realno mogel nekaj zmisliti za tole. Daj obrnita se. Okej. Malo pomoči rapta, malo pospeška. Genau. Cool. Aj konči tega, prosim. Ejo. No. Draga trulica, odzun smo. Ne zarad tebe, sicer bolj zarad naju, ampak... Glaven, da smo odzun. O, sam je ena ljubezenska scena. Pridite, pejmo. O, kako je lepo pomaga. O, kaj jaz pa ti je? Še zgleda ta isto, what? Aja, dober! To moraš narediti, okej. Ja, kapiram. Okej, tam malo ti greš, tebe ni škoda. Ti si glup. Eno si razbol. Še tole si razbol. Pej sem. Ajmo doma, najde. Še tole razbi. Ajde. Super. Še tole? Let! Drač lahko bi gledal, kam laufaš. Aha, zgleda, glup pa nis, nav šteku not. Ali pa boš, realno skadomen. A zdaj moramo na prste stopat. Aha! Daže, koliko je pa to brutalno, da prst se mora stopat, da pade v lavo. Ajdeš. Pa, kadač. A mi je ta saj pomagala gor. A lahko saj to. Hvala. Una je nekaj ranjena tvoja. Stane, dej mojci malo pomagano, nekaj ranjena, majke mi. Ja ne veš, ko se drži poklas, če bolj kot ti. Z roko v roki. Evo, po mojem bomo tukaj video zaključil. Evo, no dej, še tole, da vidimo tale cinematic, pa konc. Evo, ena ura, saj na mojem ekranu, zdaj smo točen eno uro. Šumeru, ajde. Evo, ajde, čau, lepo se imejta, veliko sreče. Pa otrok, pa zdravlja, pa ljubezni, pa vsega. Evo. Nista odšla. Kdo ve kam delati, kdo ve kaj. To moram še vidjeti. Stoj, ne, vzem kokice nazaj, pa kolo tudi, toliko sem prej rekel, vzem nazaj, tole še poglej, pa pojej do konca, unkaj ustal. Ene zdravile mu dej, ne veš dat vrt kozla, ali pa malo zapit mu dej vode. Thank you.
Noč je prišla. Zavaritem, sam še bolj creepy, pa noč lažje, sam še težji, pa bolj creepy. Ok, folk, dobro, in zdaj te slušalke dol, ki mi že boli glava od njih. Ne, se menem, pa pač. Da ma uši se počijejo. V glavnem, zdaj se odločil, da tle zaključim epizodo, zaradi tega, ker v bistvu se mi zdi pač najbolj primeren trenutek, ker se v bistvu spremeni. V zadnji živim volkove, tako nasleda, verjetem, malo bolj grozna epizoda. Kora sem rekel, ene tri boja. Tako da ja, folk, hvala za ogled, upam, da je video všeč, pa igra nasploh. Čeprav predvidevam, da ne bo vam všeč. Ampak jebe ga, tudi to mora biti. Na folk še enkrat, hvala za ogled. Bote srečni, zdravi, lepi moji vsi. Da se vidimo, v naslednjem videu. Ciao.